Prosim gospoda ravnatelja Andreja Rutarja, da svojimi besedami okrona današnjo prireditev. Dijaki, starši, zaposleni in ostali gosti, lepo pozdravljeni na praznični prireditvi Srednje šole Venopilona Ajdovščina. S prireditvijo nam sodelujoči kažete svojo ustvarjalnost, zato se najprej zahvaljujem vam in vam obenem čestitam za vložen trud in rezultat dela, ki ste ga pripravili za obiskovalce. Posebno zahvalo izrekam otroškemu vrtcu Ajdovščina in osnovni šoli Danila Lokarja Ajdovščina, ki sta se svojo skupino pridružila prireditvi. Zakorakali smo v praznični čas, zato si bom dovolil kratek pogled nazaj in dal pohvalo vsem dijakom in zaposlenim, saj predstavljate prave pilonovce. Veseli smo rezultatov dela, veseli smo pohval državnih inštitucij, predvsem pa nam veliko pomenijo komentarji posameznikov, ki mimo grede rečejo, imate res fajn dijake. Na to smo resnično ponosni. Imamo ustvarjalne in delovne dijake. Pomembno vlogo pri doseganju teh rezultatov na področju vzgojnega, izobraževalnega in mentorskega dela odigrajo pa seveda tudi zaposleni in seveda vi, starši. Hvala za trud in odlično opravljeno delo. Lahko si tudi zaploskamo. V prihajajočih prazničnih dneh želim vsem preprosto to, da preživimo čas z družino in prijatelji, saj nas tempo življenja sicer preveč preganja. Uživajte v nadaljevanju prireditve, veselite se praznikov, druženje s prijatelji in sorodniki. Po prireditvi vabim vse na ogled razstave, ki jo je pripravila naša učiteljica geografije Irena Šen-Vites. Ko sem se včeraj na glas vprašal, kaj bi ob zaključku delil še z vami, mi je na kratko in jedrnato pomagala hčerka. Srečno 2018, tu jim reči, bojo ful veselje. Srečno 2018, vidim, da ste veseli, ostanite veseli še naprej, srečno in zdravo. Se gospodu ravnatelju za tople besede. Naj vas še naprej spremlja topla slovenska beseda. Beseda praznika, petja in vriskanja. Thank you.
njuna smjava. Vse v mraku mirno, na vodnjaku, samo tih vetr s vodoj poigra. Res, oženil bi se, pa me sato je sram. I povešal med njimi glavo, pa zato se skesam.
Thank you.
govorica veže človeka s človekom. Trdnejše in zvestejše od vseh drugih vezi na svetu. Harmonika ni jezik, ne veza hinavščina. Tesem ni beseda, ne laža.